V Jakčevem domu Dolinskega muzeja Novo mesto je na ogled razstava Ivan Vavputič Velikan portreta. Gre za celostno predstavitev obširnega in raznovrstnega umetniškega opusa Ivana Vavputiča, ki se je svojim slikarskim, ilustratorskim, oblikovalskim, grafičnim in scenografskim delom uveljavil kot mnogostranski ustvarjalec. Bil je tudi širše družbeno angažiran, saj je med drugim deloval kot organizator, publicist, predavatelj, urednik in družbeni funkcionar. Ivan Vavputič je bil kamniški rojak, sicer pa je mladost, ja, vsa do mature preživel tukaj v Novem mestu. Njegov oče je bil namreč okrajni zdravnik v Novem mestu, tako da je obiskoval potem mladi Ivan novomeško gimnazijo, kjer je bil sošolec z potem kasnejšim ministrom dr. Nikom Županičem, Otonom Župančičem, tudi prijateljeval je z Dragotinom Ketejem. Na gimnaziji je v bistvu pridobil prvo tako likovno kot tudi humanistično izobrazbo, kar se vidi v bistvu tistih prvih zgodnih samouških začetkih. V Dolenjskem muzeju ohranimo recimo njegovo prvo risbo Novega mesta, žal edino ohranjeno. Na razstavi pa ravno tako predstavljamo njegov v bistvu portret tete, ki kaže res tiste prve zgodnje začetke, potem kasneje zelo izvrstnega portretista. Čeprav je njegov ustvarjalni opus zelo raznolik, pa ga širša javnost pozna predvsem kot portretista, ki mu ni bilo para. V osnovi je Vavputič realist, oznako meščanski portretist so mu nadeli že kar zgodaj, ravno zato, ker je znal ugajati svojim ustvarjanjem, pač naročnikom. Slika je pa v bistvu celo plejado za slovensko kulturno zgodovino pomembnih osebnosti, od kulturnikov do politikov, otroškega portreta in gospodarstvenikov in tako dalje. Letos mineva tudi 100 let od nastanka prve slovenske znamke Verigar. Ivan Vavputič je avtor osnutkov prve slovenske znamke, ki so nastale konec novembra 1918. Na to so jih natisnili v bistvu naslednje leto, 3. januarja. Motivno znamka prikazuje sužnja, ki trga verige in v bistvu ta znamka simbolizira upanje za Slovence v novo nastali državi SHS. Zaradi raznovrstnosti in obsežnosti gradiva je razstava zasnovana tematsko. V spredju pa so umetnikova dela nastala med prvo svetovno vojno, ko je deloval kot vojni slikar. Razstavo smo zasnovali tematsko, torej osrednji del razstave predstavljajo portreti in sicer osnovna povezanost portretiranca z Novim mestom. Se pravi, tako lahko naši obiskovalci si ogledajo portret Dragotina Keteja, njegove muze Angele Smola, dr. Nika Županiča, sicer Belokrajenca in potem še nekatere portrete iz zasebnih zberk. Za namene razstave sta sicer moči združili sorodni ustanovi. Sodelovali smo v bistvu z muzejem iz Kamnika, z enoto Galerijo Miha Maleš in sicer prvenstveno zato, ker je bil pač Vavputič rojen v Kamniku. Izdali pa smo skupaj tudi katalog. Razstava Ivan Vavputič, velikan portreta, bo v Jakčevem domu na ogled do 2. februarja 2019.